Gorjevo je praznik pomladi in ljubezni, sovpada s predvelikonočnim obdobjem, ko sonce premaguje noč, sonce pa temo, in v tem času je slovensko ljudsko izročilo še posebej bogato. Danes so ga obujali v Radencih. Čeprav so do velikonočnega ponedeljka še 3 tedni, že nastajajo znameniti pirhi. Nekoč so jih dekleta izdelovala, da bi fantu na ta način izpovedala ljubezen. No, je dala fantu, ki ga je imela rada, to umetnino, ki jo je ona je narisala svojo ljubezen na pisanico. No, lahko pa lepo so sovpade z Gregorjevom, ko so pa ptički izgleda svojo zaljubljenost izrazili. Ana s praskanjem na izpihana jajca že 20 leti slika podobe iz narave, ne le cvetje. Rada imam živali, rada sem v gozdu, tam slišim vse sorte, pa vidim vse sorte in to, kar potem se prenaša. Zavzeto so ustvarjali tako stanovalci Radenskega doma za starejše, kot na drugi strani najmlajši iz tamkajšnjega vrtca. Delamo jozice, majetice, piscančke, velikonočna jajca. Velikonočne zajčke. Ob tovrstnih praznikih se običajno mize šibijo pod domačimi dobrotami. Včasih so si ob orehovi in makovi potici privoščili klasično svinjsko šunko, kar pa v sodobnem času zdravega prehranjevanja ni nuja. Imamo poranje šunko, jajček, to je poranje namaz, pa da je tortica, ptiček, pa jajček, prepeliči jajček. Seveda pa tudi ob purani šunki in polnozrnatemu kruhu ne sme manjkati klasičen dodatek, nastrgan hren.